Lepo zdrav sem skupaj. Po treh letih mandata te vlade sta neka splošna kriza in nestabilnost, ki občutimo v Sloveniji, dosegli alarmantne razsežnosti. Primanjkljaj v prvem delu leta, ki ga ima slovenski proračun, je večji od grškega. Vlada troši preko vseh razumnih meja in nas zadolžuje z alarmantno naglico. Gospodarska rast je ob tem počasnejša od primerljive Evrope. Slovenija je že nekaj časa popolnoma brez vsakega razvojnega koncepta. Vladna koalicija je razpadla. V velikih težavah je slovenski bančni sistem. Hrati pa tudi ni kakšnih znakov, da bi se druge državne institucije od Banke Slovenije do predsednika države zavedale resnosti sedanjih razmer. Vsaj javnih opozoril v to smer je premalo. Trenutno manjšinsko vlado očitno držita po konci na oblasti samo še strah pred volivci in ideologija. Vendar je cena za to, ki jo plačujemo vsi ostali, previsoka. Vzroki za propad sedanje vladajoče politike, ki je pred tremi leti nastopala pod gesli Slovenijo je mogoče voditi bolje ali pod gesli odgovornost za spremembe, so v veliki meri povezani ne samo z očitno nesposobnostjo, ampak tudi z arogantnostjo in predvsem z izključevalnostjo. Naj spomnim, da je bila na začetku tega mandata zavrnjena naša ponujena roka sodelovanja s predlogom partnerstva za razvoj in izhod iz krize. Opozarjam na to, da je bilo v prvem delu tega mandata v državnem zboru zavrnjenih na stotine predlaganih protikriznih ukrepov strani Slovenske demokratske stranke. Opozoril bi na to, da je Slovenska demokratska stranka med temi številnimi protikriznimi ukrepi predlagala tudi že v letu 2009 očiščenje bilanc slovenskih bank z ustanovitvijo slabe banke. Spomnite se, kakšni so bili odgovori na ta predlog. Lahko si samo predstavljamo, kje je bilo danes slovensko gospodarstvo, koliko manj težav bi imelo, če bi bil ta predlog sprejet. V mandatu te vladne koalicije je bilo v času splošno priznanja gospodarske krize v državni upravi in v javnem sektorju na novo zaposlenih preko 3000 ljudi. In to v času, ko so številne evropske države zmanjšale zaposlenost v upravi tudi za 30% ali več. Hkrati je ob tem na stotine že zaposlenih, sposobnih ljudi z izkušnjami iz vodenja Evropske unije, postalo neizkoriščenih, nekateri so pristali na cesti, v glavnem pa brez ustreznega mesta in pametnega dela v upravi, kljub temu, da so tam bili in so tudi prejemali plače. Če kdaj potem je po treh letih mandata sedanje vlade, seveda vsem očitno, da je Slovenijo dejansko mogoče voditi bolje in je prav tako očitno, da se je tisto geslo odgovornost za spremembe spremenilo v odgovornost za hitro propadanje Slovenije. Zaradi tega ni mogoče več pristajati na takšno stanje in čakati v nedogled brez tega, da vidimo občutno škodo, ki nastaja. Ni več časa za kakšnokoli čakanje, odločitev o tem, kako naprej mora biti sprejeta pred koncem oziroma pred začetkom sedanjih parlamentarnih počitnic. Kot veste, Slovenska demokratska stranka ponudila in predlagala več poti za izhod iz te situacije. Ponudili smo tudi tehnično možnost za hiter razpis predčasnih volitev v obliki ustavnega zakona. Ideološka koalicija v parlamentu to rešitev zavrača.
Ponudili smo celo možnost koalicije oziroma sodelovanje s socialnimi demokrati po volitvah, če pristanejo na potrebno deblokado in predčasne volitve. Bili smo arogantno zavrnjeni, sedanji vladajoči vidijo okoli sebe zgolj politične sovražnike, s katerimi niso sposobni sodelovati. Neodgovorno je v teh dneh od socialnih demokratov in od liberalne demokracije, da se s tem, kar imenujeta manjšinska vlada, da se s to farso pravzaprav igrata z usodo 2 milijonov ljudi. Neodgovorno je tudi od obeh dosedanjih koalicijskih strank, ki sta pristajali na enaka gesla na začetku mandata in sta potem zapustili to potapljajočo se barko, brez kakšne resne ideje o tem, kako naprej in kako odpraviti to deblokado, kako skrajšati agonijo te razpadle koalicije. Zdaj, v zadnjem času sem imel 2 pogovora s predsednikom vlade o različnih možnostih za skrajšanje sedanje agonije. Jaz mislim, da se on osebno zaveda potrebe potem, da čim prej pride do predčasnih volitev. Vendar je hkrati očitno, da nima podpore v lastni stranki, sicer bi do potrebne odločitve prišlo najkasneje ob izstopu druge bivše vladne stranke, se pravi Zaresa, iz vladne koalicije. Pred dnevi ta izstop je bil najavljen in je bilo dovolj časa, da se največja vladna stranka na to pripravi. V situaciji, v kateri smo, ko spremljamo to blokado, vidimo posledice, vidimo, da vsak dan te situacije slovenske davkoplačevalce ne stane samo 8 milijonov evrov, kot smo računali doslej, ampak skoraj 10 milijonov, če upoštevamo včerajšnje številke o proračunskem primankljaju oziroma primankljaju sektorja države. Potem skušamo narediti tisto, kar pač v tej situaciji Slovenska demokratska stranka, ki ima škarje in platno v rokah, lahko naredi. Zato smo se odločili, da bomo šli v razmerah, v katerih, oziroma v okoliščinah, v katerih lahko pač storimo, kar lahko storimo in so naše možnosti omejene. Naprej z pripravami na to deblokado. Strokovni svet Slovenske demokratske stranke je izdelal celovit program za vsa področja, ki vsebuje tako hitre protikrizne ukrepe, kot tudi razvojne ukrepe za ponovni razvoj Slovenije za naslednje obdobje. Naslednjo sredo bomo začeli z javnimi predstavitvami posamičnih predlogov. Začeli bomo z razvojem, gospodarstvom in financami, predvidoma naslednjo sredo. Zavedamo pa se, da smo v okviru teh predlogov, ki jih je izdelal naš strokovni svet, lahko zajeli samo del potencijalov, ki jih Slovenija ima, samo del idej o tem, kako naprej, ki obstaja. Zato mi tega programa, ki ga bomo začeli predstavljati naslednjo sredo, ne bomo ponudili kot neko dokončno rešitev, ampak kot predlog za razpravo slovenski strokovni in tudi širši javnosti, slovenskim volivkam in volivcem. Zavedamo se, da ima barva Slovenije več kot 2 milijona različnih odtenkov. Zavedamo se, da ima veliko ljudi v Sloveniji veliko dobrih idej. V tem gluhem času jim pravzaprav nihče ne prisluhne. Zato bomo dali naš program ne samo v razpravo, ampak bomo odprli posebno spletno stran, na kateri bomo zbirali kritike, pripombe in nove predloge v zvezi s tem, kar bo ponudil naš strokovni svet. Ta stran in ta razprava bo odprta do razpisa volitev, kadarkoli pač bodo, upamo, da čim prej. Ob tistem roku bomo strnili prejete pripombe na naše predloge programov, vključili nove dobre ideje in potem izdelali dokončen program, dokončne programe za vsa področja, ki bodo na voljo volivkom in volivcem ob naslednji
strateški odločitvi, ki bo v veliki meri začrtala nadaljni razvoj slovenske države. Torej, to je tisto, kar lahko storimo mi, ki v tem trenutku nimamo potrebne moči, da bi sprejeli odločitve, ki jih Slovenija nujno potrebuje. S tem, ko bomo ponudili določene rešitve, vsaj razpravo, bomo vsaj deloma skrajšali čas, oziroma bomo prihranili vsaj nekaj časa in omogočili, da se vsaj tokrat, če to ni bilo možno, že pred zadnjimi volitvami dejansko zberejo najboljše ideje o tem, kako Slovenijo ponovno spraviti v tirnico hitrejšega razvoja. Hkrati pa ponovno opozarjamo, da ni mogoče več v nedogled čakati na potrebne odločitve brez občutne škode. Časa za čakanje pravzaprav ni. Vse to, kar vsi ti dnevi, ki minevajo, gredo v minus. Ta minus je možno sešteti v obliki milijonov evrov, za katere nas zadolžijo vsak dan. S temi odločitvami, oziroma bolje rečeno, neodločitvami. Zato mora biti splošna politična odločitev v Sloveniji o tem, kako naprej, sprejeta pred začetkom parlamentarnih počitnic, se pravi najkasneje do 15. julija. Toliko z moje strani v vodu, če so kakšno vprašanje, prosim. Ja, če glede na vaš uvod in glede na dejstvo, da ima vlada v parlamentu samo še 33 glasov podpore, bi najverjetneje neka združena opozicija v parlamentu lahko naredila več od teh predstavljenih programov, da bi šla v parlament s konstruktivno nezaupnico. To bi bila najverjetneje najhitrejša pot vendarle do predčasnih volitev. Če upoštevate to, o čemer govorite vi, da se pravzaprav vladi oziroma največji vladni stranki ne premakne nič. Vsak, ki pozna slovensko ustavno ureditev, ve, da konstruktivna nezaupnica leto pred rednim rokom za naslednje volitve ne pomeni rešitve, ampak zgolj podaljšanje agonije. Maja Kanala, mene zanima, včeraj nekako premijer ni sicer govoril o sebini vanjega pogovora na Migrinu, pa je, da ste se pogovarjali o spremembah ustave, volilne zakonodaje. Me zanima, bi vi dejansko kaj od tega bili še pred koncem mandata te vlade pripravljeni podpreti, oziroma kako komentirate, pred eno uro je imela poslanska skupina SD-ja tiskovno konferenco, na kateri je Dušan Kumer izrazito nasprotoval dogovarjanju v to smer, ker se pač v tem parlamentu za dvotretinsko večino z SDS-om ne da nič dogovoriti. Tisti, ki je ponudil rešitev, za katero je potrebna dvotretinska večina, je ravno SDS. Slovenska demokratska stranka je ponudila zelo enostavno rešitev, kako bi državni zbor praktično z enim glasovanjem na predlog vlade ali 20 poslancev lahko razpisal predčasne volitve. Ta rešitev je popolnoma v skladu z siceršnjo ustavno ureditvijo Slovenije, skratka ne prenaša nekih pristojnosti med institucijami, kar bi terjalo širše popravke ustave. In je seveda zdaj na ostalih strankah, da to pobudo podprejo ali ne. Prav smešno je obtoževati stranko, ki je ponudila rešitev, da je krivo za to, da ne pride do dogovora. Tako slabega izgovora pravzaprav od največje vladne stranke nismo pričakovali. Kako pa gledate na ta predlog, ki nastaja znotraj koalicije, da bi se ustalil datum, da bi bil imeli fiksen datum volitev vsaka 4 leta, ne vem, primer pomladi, marca, pred tednu junijo. Ja, kako boste pa potem razpisali predčasne volitve, kadar bodo potrebne? Se ta opcija ne bi izničevala teh možnosti za predčasne volitve, no, ampak da bi te redne volitve, ki bi bile, da se ne bi, tako kot se zdaj non-stop zamikala, ampak da bi bile zafiksirane, naprimer, na prvo nedeljo marca. Ja, samo, če so predčasne volitve, potem roki, ne, mandata začnejo teči od tistega datuma. Če bile predčasne volitve, recimo, ne vem, marca, ne, potem bi bil mandat državnega zbora 4 leta in bi bil rok za naslednje redne volitve naslednjega marca, ne glede na to, kaj bi mi zdaj zapisali v ta zakon. Če bi hoteli fiksen datum, potem bi morali bistveno spremeniti tudi ostale stvari. Ta rešitev ni tako enostavna, kot zgleda na prvi pogled. Po te vaši možnosti pa bi prišlo do predčasnih volitev, ne vem, da bi že to jesen
No, tako bom odgovoril, kaj mislite vi? Ne? Ali potrebujemo predčasne volitve ali ne? Kateri scenarij umika bi se vam zdel na nek način najbolj pošten? Videli smo, da je ta teden celo vladna zakonodajna služba potrdila, da so iz kabineta predsednika vlade spraševali, ali bi bilo možno vršilce dolžnosti potrebovati na vsake 3 mesece, teoretično do konca mandata. Na drugi strani je pa en scenarij, ki ga poslanska skupina SD-ja predlaga premierju, naj torej po septembrskem padcu rebalansa pride v vsakem primeru v pozaupnico v parlament. Kaj se vam zdi najbolje, oziroma kaj imate v mislih, ko govorite o 15. juliju, o rešitvi pred tem datumom? Da, ko govorimo o 15. juliju, mislim na dan, do katerega bi morala slovenska politika izdelati predlog rešitve. Ne, ključen del tega predloga pa bi morala biti odločitev, da gremo čim prej na predčasne volitve in tudi določitev poti, preko katere bi to dosegli. Ne, to bi tudi potem odpravilo različne špekulacije in dvome o tem, ali so poslanci sploh pripravljeni glasovati za neko rešitev ali ne. Vi že kakšno konkretno pot imate v mislih? Ne samo v mislih, v proceduri. Mi smo predlagali ustavni zakon, ki je vložen. Kar pa, če do 15.7. tega ne bo? Kar očitno tudi. Potem vsak dan pogledajte v denarnico, kateri bo vse manj. Ne, mislim, pripravljate vi še kaj drugega po 15.7. Je to kakšen rok, ki ga darete v koaliciji ali? Od 15.7. do 30. avgusta državni zbor praviloma ne zaseda. To je 45 dni. Vsak dan bo ta vlada pridelala med 8 in 10 milijonov proračunskega primankljaja, ki ga bo potrebno potem privarčevati z ukrepi, ki si jih nihče v Sloveniji ne želi. O tem govorim. Če se kdo tega ne zaveda, naj si recimo prebere magnetogram zadnje razprave državnega zbora, ko se je sprejemal proračun, ne? Ko so poslanci ure in ure debatirali o amandmajih težkih 500 000 ali pa 2 milijona evrov. Ne? Tukaj gre v zrak vsak dan 80 milijonov. Zaradi tega govorim o tem, kako je vsak dan pomembno. Omenili ste, da so na začetku SD oziroma koaliciji zavračali vašo ponujeno roko, a se vam zdi, a imate občutek, da jo zdaj premijer Pahor sprejema? Ne, imam občutek, da v tem, kar je še ostalo od vladne koalicije, nihče ne ve dobro, kdo pije in kdo plača. Da je pravzaprav situacija, ko gre za pogovore z ostanki te vladne koalicije, podobna, kot je bila pred nekaj tedni, ko se Evropska unija pogovarjala z grškimi parlamentarnimi strankami. Ni bilo popolnoma nič jasno, kdo pije in kdo plača. Hvala za vaše vprašanje. Zdaj, če na včerajšnjem sestanku pomijejo Pahorju še enkrat predlagali oziroma mu direkt rekli, da pač naj skliče predčasne volitve oziroma jih predlaga spoži postopke in kakšen je bil njegov odgovor na tako direktno predlog? No, prvi sestanka ni bilo včeraj. Kaj je bilo vsebina, sem prej odgovoril. Jaz mislim, da se on zaveda. Potrebe potem, da do predčasnih volitev in do teh deblokad pride čim prej. Problem pa je v tem, ker o tem ne odloča on. Prosim. Še dve zadeve. Prva, včeraj gospod Pahor, mogoče malo šali, malo zares, vaš komentar, je rekel, da dvomi, da bo naslednji, njegov naslednik tako potrpežljiv, kot je on mislil ena te zdrave v koaliciji med Zaresom pa SD-jem. Mogoče vaš komentar te opaske, da dvomi, da bo naslednji pri tem imelo na vas toliko trpežljiv kot ona? Na to pripombo odgovarja praksa. Jaz sem vodil koalicijo, ki je edina v zgodovini samostojne Slovenije in Slovenija nasploh, ker prej koalicije ni bilo, niti volitev, niti demokracije, ki je zdržala 4 leta. Mi smo zaključili mandat z isto koalicijo, kot smo jo začeli, ni bilo potrebno veliko potrpežljivosti
veliko usklajevanj, veliko produktivnih dogovorov, da je bilo temu tako. Tudi tveganje, kadar je bilo to potrebno. Spomnite se, da smo ob nekih dvomih v koaliciji predlagali glasovanje o zaupnici leta 2007 in ga tudi dobili. Pravite, da bi konstruktivna nezaupnica samo podaljšala agonijo, vendar nek način postopki bi stekli. Kako odgovarjate tistim, ki so tudi ta teden javno rekli, da dokler niti opozicija ne izkoristi te svoje možnosti, na nek način pristaja na stanje, kakršno je? Še enkrat ponavljam, da tisti, ki govori o tem, da je konstruktivna nezaupnica rešitev sedanje situacije, ne pozna slovensko ustavno ureditev. Konstruktivna nezaupnica je možna v okviru obstoječe večine, takšne ali drugačne v državnem zboru. Potrebnih je 46 glasov za kaj takšnega. Ne gre samo za to, da se vzame mandat obstoječi vladi, gre tudi za to, da se hkrati izvoli bistven del nove vlade. Dela to v tej sestavi državnega zbora eno leto pred volitvami je igranje z usodo več kot 2 milijonov Slovenk in Slovencev. Bilo to izjemno neodgovorno ravnanje in zgolj podaljšanje te agonije. Mogoče še komentar. Ponovno je predvidena dokapitalizacija NLB, ponovno 250 milijonov evrov, vaš komentar? Delno sem to že komentiral. Mi smo leta 2009 predlagali vrsto finančnih ukrepov, ki bi jih morali sprejeti takrat, ko je bilo jasno, da so bilance slovenskih bank ali pa večina slovenskih bank, še posebej tistih, ki so pretežno v državni lasti, dvomljive. Predlagali smo ukrepe, da se te bilance očistijo, predlagali smo, nismo bili edini, tudi velik del gospodarstva je to predlagal, velik del stroke, da se ustanovi slaba banka, na katero se prenesejo slabe terjatve, da se banke očistijo, da se seveda ugotavlja tudi odgovornost tisti, ki so povzročili takšno stanje. Glede na to, da se to ni želelo, ne, to je bil glavni razlog, da ni prišlo do pritrditve ali pa glasovanja, pozitivnega glasovanja o našem ukrepu, podpore našemu predlogu, ni se želelo ugotavljati, kdo je dejansko odgovoren za takšno stanje, ker če bi moralo očistiti bilance bank, bi moral nekdo povedati, ne, kaj je dobra in kaj je slaba naložba. Ko bi se to opredelilo, bi tudi postalo jasno, ne, katera naložba je slaba, kdo je sprejel odločitve. To bi pripeljalo do ugotavljanja odgovornosti, tega se ni želelo in zato ni prišlo do očiščenja bilanc. Slovensko gospodarstvo je v veliki meri bilo ti zadnji 2 leti v krču, zaradi slabe ali pa ne podpore finančnega sektorja in velik del te krize, ki jo še doživljamo, je posledica tega. Torej, to, kar zdaj spremljate vsako leto, nove predloge za nov denar iz denarnic davkoplačevalcev za dokapitalizacijo državne banke, je posledica neukrepanja. Tukaj gre zdaj za, ne gre več samo za odgovornost tistih, ki so povzročili takšno stanje v bankah, gre tudi za neposredno, jaz bi si upal reči, odškodninsko odgovornost vladajočih, ki niso sprejeli potrebnih ukrepov v pravem času. Teh 250 milijonov bilo pošteno, da zberejo kar ljudje v vladi in tisti, ki so zamujali s temi ukrepi. Če vas jaz lahko še prosim za komentar, v zadnje dni, vsaj kar se zadeva premijeja, tudi v parlamentu so zaznamovali te razne metafore o barki, razburka na morju in tako naprej, pa vas jaz v bistvu vprašam, kaj si mislite o kapitanu, kako mu gre plova? Teh metafor je veliko in če je bil česa ta mandat poln, ne, je bilo to prazno govorjenje. Tisto, kar je pa važno, je pa ta številka, ki je bila včeraj objavljena in govori o tem, da je naš primanjkljaj presegel 10%, ne, kar je številka, ne, ki bi zavidala celo v bivši Jugoslaviji Milka Planinc. In dejansko smo tukaj na zelo hitri poti v razmere, ki jih spremljate v Grčiji. Ne. Ta pot je hitrejša, kot se tega zavedate. Prejšnji teden sem sodeloval na pripravah praktično
večine vodstva Evropske unije na zadnjih zasedanjih Evropskega sveta. Slišal sem tam stavek, ki ga sicer nisem želel ponoviti, ampak ga bom. Rečeno je bilo Slovenija naslednja. Naši trendi zadolževanja so takšni, da če se to ne ustavi zelo hitro in tukaj je vsak dan pomemben, bomo kmalo obravnavni, tako kot so zdaj tiste države, za katere zaenkrat če prispevajo ali pa naj bi prispevali slovenski davkoplačevalci. Se strinjate, če predsednik vlade omenil, da prihaja nova kriza, Evropa se bo znašla v novi krizi, se strinjate tudi vi s to oceno? Jaz ne vem točno, s čem je bila ta ocena pogojena oziroma argumentirana. Obstajajo tako pozitivni signali iz nekaterih najmočnejših evropskih ekonomij, kjer nič ne kaže, da bi Evropa ponovno drsela v gospodarsko krizo. Ne. Obstaja pa tudi neka trdovratnost kriznih razmer v državah, kot so Grčija, Portugalska, ki se ji po hitri poti pridružuje tudi Slovenijo. Vendar je to, hvala Bogu in na srečo, majhen del evropske ekonomije. In morda si kdo, ki je na ladji, ki se potaplja, ne, zdaj se to laži s tem, da se tudi vse ostale ladje potapljajo, tako da njegova situacija ne zgleda tako hudo. Še mogoče to. Premier Pahor je včeraj poudaril, da ob tej krizi v koaliciji, razpadu koalicije, s tem, ko ne najde drugih ministrov oziroma tudi drugih ministrov ne bi mogel stalnih predlagati, ne? Torej za izbira te začasne in se pač pohvalil, da se jih skrči vlado. Ima samo 14 ministrov, resorje pa še zmeraj enako, kako bo pod vami, a boste imeli manj kot 14 ministrstv? Vse situacija je v bistvu še bolj idealna. Ne. Dovolj je, da se sestanejo on, gospod Žekš in minister Gaspari, pa imajo večino glasov vladi. Tako vitke vlade Slovenija še nikoli ni imela. Ne. Že pa gre ta vitkost v minus, ne, ki dnevno znese 10 milijonov evrov.